Tako danes gledate tej posnetek, postavljeni na mojem kanalu in postavljeni na Fortniteu. Danes igramo Fortnite, ja, in vam bom pokazal Fortbyte številka 98. In te Fortbyte je zelo dober, ker nastane potem slika, te Fortbyte so ful dobri in za 90 Fortbyte dobite novi skin. In ni še rabite plačati, pa legendary mislim, da je ful dober. Potem tukaj vidite vikinška vas. Na celi mapi tu. In v tej hiči. Daj, ama daj pri. Ja, ljudje so poleg. Ja, valjda, če je to... Mane, še znam tactical pa... Ti veš. No, glavnem, to je Fortbyte številka 98 in to je to. Wow! Daj prijite one shot! No in to je bilo to, so danes gledali, če se bova prišli, no in to je to.